Spoštovani gospe in gospodje, poslovni partnerji, gostje in navijači, oziroma predvsem navijačice, dober dan, želimo sem skupaj in dobrodošli v imenu podjetja Prevc, ki že več kot 20 let s priznanimi blagovnimi znamkami pohištva opremlja naše slovenske domove. In ne samo to, podjetje je obenem tudi najstarejši in najbolj zvest sponzor bratom Prevc. Z nami so Peter, Cene in Domen. Peter. Dajmo punce malo zavriskati. Da slišimo navijačice. Tule vas za začetek posedimo, a je verjetno udoben kavč, je, ne? Je. No, na kavo smo jih povabili, oziroma tudi oni so nas povabili na kavo in seveda bi se težko uprli takšnemu vabilu. Če se ozremo malo okrog, si to kavo lahko privoščimo v kuhinji, v jedilnici, dnevni sobi, predsobi, garderobni sobi, na kavču, v spalnici in tako naprej. Ja, lahko rečemo, da stavek "a skočiva na kavo" se sliši danes čisto drugače kot si vi mislite? No, ampak tudi skakali smo, na mini planici žarebali kupone z dodatnimi popusti in dobitki, zdaj pa je pred nami druženje s tremi brati in tremi odličnimi športniki, ki so obenem tudi preprosti in zelo dostopni fantje, kot ste se lahko v to prepričali že sami. Nanje pa je še posebej ponosen gospod Božidar Prevc, oče, ki podpira in odpira današnji družabni dogodek. In pozdravljamo ga z aplauzom, prihaja. Predajamo mikrofon. Lep pozdrav vsem skupaj. Pozdravljeni, povabljeni gostje, dobavitelji, kooperanti, predvsem pa povabljeni feni, predvsem vidim fenice. Jaz ne vem točno, kako se to reče. A jaz sem prav povedal? Ok. Pozdravljeni fanti, ja moram reči, da je velika umetnost, kakor imajo obveznosti, da jih dobiš takole vse tri skupaj. Smo se kar trudili in imate danes veliko srečo, da jih takole vidite. Ne obračaj sveta na glavo, raje pridi na kavo. Zakaj tak naslov? Samo zaradi tega, ker ljudje, kakorkoli že želimo obračati tale naš ubogi svet na glavo, vedno potem z večjim ali manjšim računom pridemo do tega, da kjerkoli smo, da pridemo do podobnih zaključkov in lastnosti in posledic. Zato so vse stvari v življenju še zelo povezane. In za dosego cilja, tako v poslu, kakor v športu, kakor nasploh v življenju, je potrebno nekaj poguma, potrebno je malo predrznosti, potrebno je dobra pripravljenost in pa osredotočenost do pravega cilja. Zavedati se pa moramo, da smo samo sami odgovorni za svoje uspehe, predvsem pa za svoje padce, za katere je najbolj pomembno, da se znamo po njih pobrati in se od njih še kaj naučiti. To znajo tudi naši fantje, ki se jim še sploh hvaležen, da so se udeležili tudi današnjega dne, ker to je malo zoprn del njihovega športa. Vesel sem, da ste tukaj, vesel sem, da se vas je toliko zbralo. Želim vam, da se boste prijetno počutili med nami in želim, da boste z lepimi spomini odšli domov. Hvala lepa. No, pa začnimo s pogovori in k sebi vabim najmlajšega med brati Prevc, ki v prostem času gradi hiške na drevesu. To je Domen. Dajmo en aplavz, Domen Prevc. Izvoli. Kam hočeš, če boš na črnem, boš črna ovca. Tako da, izvoli mikrofon. Domen, povej, kako je s hiškami na drevesu? Si kakšno že zgradil?
ali počasi prihaja v vaš Alples center, hiške na drevesu, Domen Prevc? Ne, zdaj sem gradil bolj na znanju, da je še šolo naredil. Torej, lesna šola? Ne, ne, kar gimnazija. Gimnazija v Kranju. Veliko manjkaš, si veliko odsoten. Trenutno se trudim, da sem čim manj, čim več pri pouku, pa moram še dosti nadoknaditi za nazaj, tako da moram še podelati se. Zaključujete drugi letnik? Ja, zaključujem drugi letnik. Upam, da s prav dobrim uspehom, za kar sem tudi potrudil. Povejte mi, imate kakšen nadimek, vas kličejo Domč, Prevči, Domči? Pa ne, niti nimam. Domen... Mala mišica, ne. Ne, ne. Zaenkrat ne. Ja, čestitke za vse uspehe v izjemni krstni sezoni, dvakrat na drugem mestu. In pa seveda tudi zlata ekipna in srebrna posamična medalja iz mladinskega svetovnega prvenstva. Ste ponosni na te uspehe? Seveda, bude ste vprašanje, ne? Kdo ne bi bil? Ja, ponosni, bi rekel, pač... Ne vem, pač vsej po en stran si ponosen, ampak pač to je odraz nekega dela in vse, pač prej se to, ne vem, zelo hitro pokazalo. Pač po en stran lahko rečeno, da še prehitro, samo zdaj pa treba res umiriti se, naprej delati novo sezono in tredo naprej. Vam je bilo kaj žal, ker se niste mogli udeležiti letalnic, skokov na letalnici? Ja, pa se nimam kaj razmišljati o tem, pač letalnica ni za me, tako je, tako bo in... Basta. Tako bom, basta. Dobro. Kako mine vaš dan med sezono? To je čisto odvisno. Je en tip, zjutraj gremo v šolo, trening, po treningu ne, imamo še jogo, masažo, začer prijem domov, pojem, za šolo delam, se umijem, grem spat. Se je dan na novo, če imamo pa že dopoldne trening, pa dopoldne trening, potem, če se le da, gremo v šolo za tiste dve ure, potem pa spet trening, potem pa pač naprej za šolo delam in spat in se jedan naprej. Dan je zafinan. Treningi že potekajo? V tem času? Ja, sedaj že dobra dva, no dobra, slaba dva meseca treniramo, od začetka smo prvo en mesec delali bazo kondicijsko, sedaj pa pač počasi začenjamo skoki in pač stopnujemo počasi z bedno manjše na večje. Treneri pravijo, da ste na odskočni mizi kot panter, da se hitro odrinete in hitro uprežo med smuči. Je to po bratu? Ja, kakšen strokovnjak je zdaj, za skoke nisem. Mislim, da je bilo to res. Treba Petra vprašati, ker je po mojem malo odskoko pregledal, kaj jaz. Ali pa kakšnega trenerja, ki ga žal tukaj zdravo ni. Ampak, če že pravo je, je že tako. Do katerega metra bi si želeli jadrati? Pa še nikoli nisem mislil o tem, ampak kaj pa vem, to, kad se bo dal. To, kad se bo dal. Dobro. V nekem intervjuju vas je, mislim, da Miha Šalehar vprašal, ali navijate za Petra in ste odgovorili, nisem ravno fanatik, od malega sem oboževal Norvežane. Zakaj? Imajo kakšno posebno tehniko? Pa ne vem, niti... Ne vem, ampak pač, ti si majhen, se niti ne gledaš na to tehniko ali karkoli drugega. Ampak jaz, ne vem, nasploh nikoli nisem športa, tudi sedaj, ne vem, ne gledam nekaj športa, drugih sploh. Nikoli, recimo fuzbal, maksimalno, kar sem jaz gledal, je po resnici povedano 10 minut, pač to ne vem. Tako da ja, pač, ne vem, pač, ko si majhen gledaš, sedaj pa ne vem, pač bi rekel, res nisem za nobenega, ampak se raje, pač se raje točem na sebe, ampak nisem pa tak, da ne bi nikomor privoščen, ampak res, privoščim vsem in da vsak dobro skoči. In prav je tako. Domen, z brati se baje ne pogovarjate prav veliko o skokih. A je to res?
Lahko verjamemo temu? Ja, jaz bi rekel, da je res, ker če že pride na skoke, se pogovarjamo, kdo je skakal, ali pa če kaj novega, kakšno oprema, drugače pa prav velik ne, ali pa kdo je likalnik pozabil pospraviti, tako ste. Torej, ne igrate družabnih iger ali kakšen človek ne jezi se, šah, pantomima? Ne, to pač časih vem, da smo se veliko igrali vsake nedeljske večere, sobotne. Sedaj pa ne več, pač, ker se enostavno nismo toliko skupaj. Drugače pa se, jaz še vedno igram z mlajšima sestrima. Kaj kuha mama? Dobro kuha. Kaj kuha, da tako daleč letite? Ja, je bi to prvo rekel, ja, kuha zelo dobro. Bravo, mama. Pa kuha. Je kuhala to, kar vsaka mama skuha, kar je, pač ni nekaj posebnih variant, ne možeš se zdaj izmišljati. Tako je. Dobro. Čestitke mami za odlično kuho. Rojstni dan se bliža. Čez dva dni, je res? 17. rojstni dan? Ja, moja, četrti, šesti. Kakšna žurka se obeta posebna? Ne, ker imamo, mislim, karkoli bo, bo mrže je zdal, zdaj, že kaj vošil drugim, že kaj často, ampak za kaj drugega pa ne bočaš, po moje, še vedno bo mami tista, ki v domov prinesla tortice. Kaj bo prinesla naslednja sezona, obeti? Ma jaz ne bi nič obetal, ker pač treba še zdaj veliko narediti, marsikaj se še lahko zgodi, poškoduješ, karkoli. Ampak pač jaz sem potrudil, dal vse od sebe, če ne bo nič, ne bo nič, če bo vse, bo vse. Odlično. Zanima me še kratko vprašanje. Število selfijev se je podvojilo, potrojilo? Se veliko, te veliko ustavljajo na cesti, na ulici? Ne, nič. S tem nimam težav, ne, na cesti, na ulici. Pač se po eni strani sem vesel, da še nisem tako prepoznal. Tako da ja, pač selfie bo to, pa meni res ni. In si se star, ki bi res obožal. Dobro, hvala Domnu za enkrat. A še eno vprašanje, ko je ravno toliko deklet tukaj. Kaj pa, punca, dekle? Fant? Ja, če pa to še to omet, bi pa lahko šolo kar pustil, ker zdaj vam pa res. Šola ali pa punca, ne? Ja. Domen, tako se govori, najprej šola, punca bo že prišla. Hvala Domnu, daj maj aplavz. Na udar pa vadimo drugega iz dinastije Prevc, to je Cene. Cene pa prihaja v moje roke. Bilo še enkrat. Bravo. Izvoli na tale vroči stol. No pa, če nadaljujeva kar z bratovim rojstnim dnem, a je kakšno presenečenje, s čim ga boste razveselili ob rojstnem dnevu, pa še kava je prišla? Iskreno dobro, da ste to omenili, ker sem malo pozabil. A malo pozabil. Ali pa si vmes ste imeli kaj časa razmišljati, kakšno darilo bi mu lahko kupili? Kaj bi bilo tisto, tisto pravo? Pa ne punce zrihtati, ker... Sam osebno ne dajem to kravno na rojstne dneve, tako da tudi, ne vem, prejšnja leta nismo ravno ne vem kaj obdarovali. Če je bila kakšna let, kakšna malenkost, tudi za letost, to je tako, če se v tistih parih njih prejmer biti kaj izpomneš, drugač pa nič. Kaj pa kakšno posebno darilo za Petra? Dobro, za deklice vemo, da ena sicer je tudi v skakalnem športu, že z drugo se bolj igrate doma, smo slišali. Kaj pa kakšno res posebno darilo za Petra Velikega? Ja, a ste mu pripravili kaj doma, recimo, ob zaključku res fantastične sezone? Ja, to je bil sprejem, ki so ga cela dolina naredila, predvsem tisto. To,
in bilo je noro, kaj ne? Ja, kar. Zdaj pa tudi noro, tudi vi trenirate na polno, treningi potekajo. Kako je minil današnji dan, recimo? Slišali smo brata, kako je preživel dan, kako ste ga pa vi? Jaz sem zjutraj šel malo polaufat za slabo urco, rahko trening, tistega gimnastika, pa na faks, popolne pa še na štadion v Kranj na skupen trening. Ostali so danes dopolne malo poskakali, pa tam iz Kranja pa direkt sem. Iz Kranja direkt v Ljubljano. Tudi vi cene s kakšnim vzdevkom, cenči? En vzdevk je, lahko povem, ampak nam razlago, kak so ga dobili. Vinko. Kako? Vinko. Vinko. Se pravi, ne smem nič več vprašati tu, ker ne bom slišala odgovora. Predolga razlaga. Se imamo čas, a ne, dekleta, kaj pravite? A? Skrajšana zgodba. A je bila kakšna posebna dogodivščina? Ne, ne. Zgolj en trener je zvedel, da ima krstnega zavetnika Vincencija. In preprosto iz tega ven izhaja poj ime in Cene in tudi Vinko. In ne vem, zakom je bilo Vinko bolj všeč. Dobro, Vinko. Zdaj, ko sva pri tem nadimku, bi vam rada zavrtela, oziroma ne, zdaj bom samo povedala naprej in mislim, da me tehnik zadaj sliši. Nekaj vam bi zavrtela, pa mi boste povedali, če se spomnite tega, kar boste slišali iz zvočnikov. Prosim. Ati, Ati, jaz rabim novo posla, pa malo, pa mi zapravim. Ne, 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 nič ne bo. Ati. Najprej bomo knjige, zvezke, pa barvice, pa torbo. Ja, ja, mami ima čisto. Jaz bomo omaro, pa mi zapastov, v salonu pa hiš pa prijevcu Dorfarjah, da bomo še darilno kartico za 30 evrov. A ja, ti zrihtal zdaj stole mize? Celo sobo. Celo sobo. Se spomnite recimo tega? To je nekaj leti. Zdaj, ker ste predvajali, ja. Sem pa dejansko malo pozabil že na to. Torej, tudi v vlogi, v reklamah se pred mikrofonom odlično znajdete. Ja, se te imaš sam za prebrati. Ni bilo težko, ne? Ne. Ja, vedno tako obogate, Ata, tudi sicer, ne samo pri takih potezah. Ja, včasih so potrebne kakšne trikrat reči. Recimo, za katere stvari? Hišna pravila, mogoče, da pozabiš. Ja. Berem in slišim in vidim med seboj, ste si seveda zelo različni, ampak vseeno značajsko, kje ste, bliže Petru, bliže Domnu ali ste res vsak svoj individuum? To nisem jaz ta prav za odgovor, bi mogel vedel, kaj nas malo pozna. Aha, torej bi Jata bi vedel ta odgovor. Tamle zadnje poslušam. No, tudi vi seveda pravite, da je vaš največji vzornik, Peter. Vzor pa vidite tudi v Robertu Krancu, ki je zgled v športnem načinu življenja in trdem delu za dosego ciljev. In morda se mi včasih niti ne zavedamo, kako trdno delo je potrebno in koliko vztrajnosti. Na kakšen način pa to pridobiš? To vztrajnost, disciplino, odrekanje. Sem še kaj pozabila. A je to del vsakdana, del športa, seveda, del življenja? Šport rata tvoj vsakdan, da. Tako kot ima nekdo praktično rata navada vsakodnevno iti v službo, ti rata navada vsakodnevno opraviti trening. Ker ste ravno Roberta Kranca omenili, je pa praktično on ponavadi prvi na treningu, med zadnjimi gre. Popolnega, kdaj dodatno vidiš na štadionu, skratka, vedno v pogonu. In to so seveda odlike tistega pravega športnika, uspešnega športnika. Zdaj treningi z izbrano vrsto že potekajo od sredine aprila? Ja. In kaj so prinesli ti prvi tedni treningov? Muskel fiber. Ste bili deležni tudi kakšne masaže po muskelfibru? Sem. Ja.
pa še kakšno o šoli morava tudi reči, oziroma o fakulteti. Študent prvega letnika, lektor tehnike na Univerzi v Ljubljani. Zdaj je v dobi izpitov, a je zelo naporno vse skupaj. Zakaj? In še to, zakaj elektrotehnika? Ker je bilo konc mature in se bilo treba malo kaj odločati. Sem vedel, da ravno kot poziral ne bi hotel. Elektrotehnika pa je ena izmed stvari, ki on tudi kar dosti interesa, pa čeprav so pravi, da faks ima kar dosti vaj in vsega, sem še zmer se odločil pa šel, rekel, če bom naredil, naredil, če ne, ne. Dobročilni dnevi pa zdaj prihajajo, ja. Se kar stopnjuje. Ravno lepo vreme pa največ za knjigami. Kaj pa dopust? Zdaj za Petra vemo, kje in kako se je potepal morje, sonce. Ljubljana na faksu. Ljubljana na faksu. cene, hvala lepa za tale klepet. Še kakšno vprašanje, morda tule iz prve, druge vrste? Dekleta, vas kaj zanima posebnega? Če ne, vam dajem kavo še za na kavč, se mislim, da lahko gremo tudi do kavča s tole kavo. In aplavz prosim za cene za prejce. Sem Peter Prej, lepo je imeti prijazen in ne prazen dom. Ja, Peter, res je. Zato je v Salonih Prevc hišni sejem in dodatni 5% popust na vse pohištvo. Do 5. junija, Salon Prevc Žadnica in Alples Studio BTC Ljubljana. No in zdaj je v nizkem startu, seveda pred mikrofon, prihaja junak minule zime, ter prvi smučarski skakalec in letalec na svetu, ki ima raje pekočo hrano kot od dojka. Gospe in gospodje, Peter Prevc. Dobrodošel med nama, obema. No, pa se ustaviva zdaj glede na tole napoved. Prihrani najprej. Kaj pa je narobe z dojkom? Ko ne zdaj se ven stvo potem. Ne, odojk še prevečkrat zavrti, pa pa jo kus gubite. Kaj pa hrana v Aziji? A je bila zelo pekoča? V bistvu jaz pa prvi spojenem sem bolj pekoča pričakoval, ampak sem pa izvedel, da je Vietnam taka pokrajina, kjer ni še bih najbolj ljubitelji pekočega, ampak zmiksajo pa vse skupaj. Kakšna posebna dogodivščina še iz dopusta? Z dopusta? Ja, v bistvu enkrat, ko sva z Mino iskala en hotel, oziroma en lep prostor, kjer bi lahko prespala, je bilo malo preveč v mestu razdalje, da bi hodila, sva si najela motor, no in na srečo, nesrečo, je tist motor crknil po 2 kilometrih, se je gas trgal in sva mogla poj 2 kilometre nazaj, pr krepko 30 plus tist motor nazaj potiskal. Tak, trening. Super trening. Peter, kavo pijete? Pijem. Kakšno? Črno podaljšano. Brez? Brez. Tako je. Samo s kavo. Samo s kavo. Dobro, hvala. Kako pa ste vi, glede na to, da smo vprašali tudi ostala dva brata, preživeli dan? Zdaj vem, da poleg treningov je verjetno tudi veliko takšnih in drugačnih sponzorskih in drugih družavnih obveznosti. Ja, kako sem preživel dan, zelo podobno kot Cene, ker v bistvu zdaj so Cene tam v isti skupini, skupaj treniramo, s tem, da on ima več šolskih obveznosti, pa ima pa je prilagojen, tako da jaz sem pa zjutraj v Kranju smo skakali do povdne, sem šel domov na kosilo, popovdne na štadion na trening, potem smo se z domnem uskladili, da je prišel, potem smo bili pa že tlele, hitr ga je dan okrog. Pred nekaj dnevi ste postali najmlajši dobitnik zlatega reda za zasluge. Iskrene čestitke. Pa še en aplavz seveda tudi za to odlikovanje. Kakšen je Borut tako na privat? Na privat, ja. Je v bistvu z gospodom predsednikom se zdaj reži kar zelo pogost vidimo. Po končanju sezoni smo se v enem tednu kar 4-krat
kar sem se štel že tako zelo čas, da sem se tokrat videl s predsednikom naše države. In jaz mislim, da je tudi, ko se kdaj kje vidimo, ko ni kamer in tega, ko se še pripravljamo na dogodke, je gospod predsednik lih spokaj potem, ko sto pred kamere, sproščen, veliko se heca, ampak ko je pa kaj resnega, pa tudi on ve, da je resno. No in verjetno ste v tistem tednu večkrat videli predsednika države kot pa očeta, mamo recimo. ja, v bistvu v tistem tednu po Planici, še dobro, da je bil v Dolini vasi sprejem, da sem sploh imel čast tja iti in da je bil tistega sprejema relativno hitro konec, da smo potem okrog polnoči lahko se še malo z družino posedli in na zdravju in končano sezono. No, če se samo za hip vrnem še enkrat nazaj k temu odlikovanju, pravite, da boste morali še dolgo upravičevati to čast in da je odlikovanje spodbuda k še večji zavzetosti pri delu. A je sploh še možno večja zavzetost, ker jo imate že ogromno? V bistvu, to je res, ja, da kot športnik se meni zdi, da sem razmeril dosti motivacije za vse, ne glede na to, kakšni so bili rezultati, ali so bili dobri, ali so bili slabi. Zmeraj sem šel ali pa začel trening zelo motivirano. Kdaj lih, ko po kosilu se malo ležeš na kavč, se poj lih ni, se ti ne da najbolj premakati na trening, ampak ko enkrat prideš na prizorišče treninga, je motivacija zmeraj dovolj. Je pa res, da s tem priznanji pa dobivaš eno odgovornost. Vsi v tebe še nekaj pričakujejo, da se bo to nadaljevalo in s tem dodaten pritisk in pa mogoče dodatna brca, da se s kavča zvališ v avto. V tej sezoni ste podrli veliko mejnikov in kje so vaše meje? Letos ste podrli veliko rekordov in kar se tiče točk in vseh zmag in to. Kje pa je? Kje so vaše meje? Do kam segajo? Ja, letos je šlo res, nam rekel bo plan, ker tega nam se sploh se težko planira, ampak vse se zelo super izteklo. Težko rečeš, kje so meje, saj vsak v življenju upa na več, še več, največ in ne vem, zakaj bi si postavljali meje, da bomo rekli, ko bom pa to dosegel, pol bo pa konec. Torej, meje v nedogled, bomo rekli, v neskončnost. Neskončnost. Oziroma, kaj pa je sploh še lahko več po taki sezoni? Je v bistvu, jaz mislim, da po taki sezoni že samo ostati med najboljšimi je zelo veliko, ker treba vedeti, da vsi, ki smo tam na štartni rampi, se želimo nekoč zmagati, nekoč osvojiti svetovni pokal in ko se jih toliko bori, bo zmeraj kakšna motivacija, da še koga premagaš in je v bistvu to, kar se še da ostati. Je bila tudi psihično zelo naporna ta sezona, verjetno? Ja, psihično je bilo tako, da v bistvu zavestno nisem. Jaz prav veliko imel zvečer za razmišljati, ampak to, ampak podzavestno je pa zgleda bilo, ker veliko so možganih dogajal zadej, ker sem zadnje dni, noči, tedne, kar malo manj spal, potem je bilo pa vsega konec, se je pa tega spanca kar nabral. Kakšna je noč pred tekmo? Dolga? Kratka? Noč pred tekmo. Kakšne slike se odvijajo v glavi, misli? Morda celo v sanjah. Ne, sam se jaz navadno spomnim, ampak jaz zelo upam, da je tista noč čim bolj kratka, da začer, ko se vležem in nekako hočem zaspati, da takrat zaspim. Je pa res, da so pa kakšne tekme pridajo, ko pa ne zaspiš in ne zaspiš. Kdaj na Japonskem, ker se me časovna razlika lot, letos sem se zbudil pol dveh zjutraj in pol sem pač čakal, da se bo nekak dan naredil. V Almatiju sem bil do 4 zjutraj, nisem mogel zaspati. Tako da je zelo različno, je pa večinoma se pa zaspil okrog 11 in zbudil okrog 7, tako da to je pa težko rečeš, da je vse super. Torej je svet obrnil na glavo, se je obrnil na glavo? Če navežemo tudi na naslov tega dogodka današnjega.
Ja, svet se v skokih velikrat obrne na glavo, zdaj samo upaš, da na nogah pristaneš. To daleč. Ja, in pa daleč. Zdaj, vsej vsak hoče kakšno stvar okoli obrniti, ampak se tudi kakšno zgodi, kaj okoli obrne pa noče, ampak jaz mislim, da se vsi znamo pol varno vjeti na noge. No, jaz se moram za hip vrniti še v vaše otroška leta. Oče pravi, da je vsak od otrok vaše družine videl starejšega in rekel, ja, tudi jaz bi skakal. Po kom ste se pa potem vi zgledovali kot najstarejši po očetu? Ja, mogoče pa bivata tisti, kaj mene zalekal na skakalnici. Saj, veliko sem jaz sam se tam po manjšem kuclu, kot je pa zunaj na mini planici vozil, ampak oče je pa še ljubiteljsko šel trikrat na zimo na 25-metrske skakalnice in hiter sem bil jaz tisti, ki sem hotel iti z njem. Prav, oče. Prej sem že vprašal Domna, je priložnost, da si bratje Prevc vzamete čas drug za drugega, popijete kavo? Trenutno ne. Zdaj mi bolj kaj ne samo komuniciramo to, da operativa gre skozi, da logistično vse uredimo, drugače pa vsak v svojem svetu. Domen ima srednjo šolo, cenem fakulteto za delati, jaz imam tukaj malo več časa, ampak pa imam pa vikende, ko so, sploh zdaj, ko se poletje začel so vikendi, je pa vsod kakšen dogodek, ki ga sponzor organizira in se pač na to že skoraj moraš odzvati, tako da bi se prostili in dvema, ko družil, ni časa. No, če bi se pa lahko, o čem bi potem tekla beseda? O skokih? Res ne, to ne moremo verjeti. Ja, to marsikdo ne more verjeti, ampak jaz mislim, da imamo pri nam tako nekako, da v skokih se vsak s svojim trenerjem pogovarja in z njemu rešuje probleme. Zdaj je edin, če kjer mu res zelo dolg časa ne gre, da pa še kdaj pride, pa kakšnega drugega praša, ampak ne vem, ko smo doma, pa se imamo tudi, bom rekel, sorodstvo veliko in da besede izmenjamo, kaj se komu kje v krog zgodilo oziroma po dolini, kaj se dogaja, nam že to kar nekaj časa vzame. Malo pravljate pol tudi. Ja, tako. Peter, kako trije bratje razvajajo najmlajši članici družine Niko in Nemo? Se posvečajo kaj sestricam? Prinesejo kakšna darilca, zapojajo kakšno pesem zvečer? Verete pravljico? Pesmi lih ne pojemo na to. To nismo dobro podedvali, ker v bistvu v celem sorodstvu se vsi nekaj... Ata poje. Ata poje. Cela žlahta poje, samo mi smo v športu, tako da ne vem, kje smo na robe zavili. Kar se pa tiše mlajših sestric, daj, ko ta sitni jih je pač treba animirati. Najlažje je iti nekam ven, se s kolesom voziti, s psem preganjati, tako čez najhitre mine. Zdajle vmes sem se spomnila, če greva, potem bomo seveda zdajle rekli tudi kakšno prihajajoči sezoni. A smo nove smuči že preizkusili, skakalne? Ne, novih skakalnih smuči še nisem preizkušil, ker nekako je še začetna uvajalna faza v sezono in v tej fazi jaz še skačem s krajšimi smučmi. Pričakujem pa, da bom nove smuči probal v roku 14 dni. In kakšne bodo te nove smuči, videli ste jih že? Verjetno se stangovali ste tudi že kaj? Ja, se jaz mislim, da smo smuči kar vsi videli. No, so bele, pa na vrh malo modre. Jaz, ko sem jih na papirju videl, mi niso bile najbolj všeč. Ampak... Zakaj? Ne vem zakaj. Zato, ker je bil papir bel, pa smuča bel. Ampak pol, ko sem jih pa, ko so bile pa narejene, pa okol je bil namontiran, se že nekaj dodal mes. Sem pa rekel, da so res, da so kar elegantni. Smo se pogovarjali, da zdaj, mislim, da bo, kaj je danes, četrtek, jutri petek, do jutri bojo narejene, pol pa še, da pridejo v program treninga. Super, v roku 14 dni torej.
Peter, ste razmišljali, da bi zamenjali recimo skoke in bi šli med biatlonce ali pa kaj tanska, še kakšne druge uspehe v kakšnem drugem športu, kombinatorci recimo, tek na smučeh in skoki? Ja, pa sej, če pogledate zdaj skoke, vidite, da se mi samo dol peljamo. Nam ni treba veliko narediti kombinatorci, tekači, biatlonci pa tečejo. In to je v bistvu že od 14. leta, 15. nekako usmerjen program treninga, da se telo pripravi za specifičen šport tak, da bi je zdaj težko to vse skupaj zamenjati. Težko bi bilo zamenjati, ne? Kakšen drug šport. Zdaj vem, v zadnjih mesecih ste bili z vseh strani okupirani, novinarji so vas dobesedno oblegali, vedno ste jim seveda tudi na voljo, tega smo zelo veseli. Ampak vseeno, vprašanje, ki ga pa res ne želite slišati nikoli več, bi bilo katero. Kakšni so vaši občutki po zmagi? Zadovoljni. Ste zadovoljni? Ste zadovoljni, ja. V bistvu, zdaj, če enkrat zmagaš, pa te nekdo vpraša, če si zadovoljen, sem mogoče res da malo ironično. Ampak takrat je v bistvu naloga na men, da se jaz probam nekaj zanimivega zmisliti. Če v življenju jamraš, navšneš dosego, če pa izziva iščeš, tudi v takih stvarih, je pa za vsako osebo to dobrodošlo. Rekli ste, nisem človek, nočem biti človek, ki bi štel svoje uspehe po globusih in medaljah, nočem, da se me spominjajo potem. Vedno načrtujem en korak naprej. Torej, kakšen je ta korak? Torej, jaz sem rekel, da nočem, da se me spominjajo le po globusih. Aha, pardon. ja, v bistvu zdaj... Jaz zmeraj, ko se kaj zgodi hiter, vse pozabim, mislim pozabim. Pospravim v en predal in gledam naprej, kaj se bo v prihodnosti zgodilo, kaj bom jaz lahko naredil. Potem, kako bi se mi po ljudje spominjali, sem pa predvsem to mislil, da nočem zdaj biti samo en uspešen športnik, ampak da pa tudi kot nekdo, ena oseba, ki jo vsi gledajo, tudi nekaj dati ljudem, da se od mene mogoče naučijo, mogoče v dobrem ali po slabem smislu. Bravo, en aplavz, prosim. Peter, samo še eno vprašanje. Glede na tale ambijent, predvidevam, da doma kuhate v Alplesovi kuhinji, počivate v Alplesovi dnevni sobi, spite v Alplesovi spalnici, pa pazite, kaj boste rekli, direktor je tam ne nekje. Ja, vse tako nekako izgleda, zdaj je edino odvisno, če pa spim pri punci, je pa tam v bistvu že toliko staro, pa nekako, ko so oni upremljali, niso še videli, kaj pomeni dober pohištvo. Pripelite jih v salon. No, in morda kar ostanemo takole družno skupaj, kajti k besedi zdajle vabiva direktorja Alplesa, gospoda Franca Zupanca, ki bo predstavil tudi letošnje Alplesove programe in novosti. Prosim, aplavz za gospoda Zupanca. Ja, tudi jaz vas lepo pozdravljam, želim vam lep popovden še naprej. Alples in Prevc, pohištvo Prevc, lepo sodelujemo že vrsto let na raznih področjih, skupaj ustvarjamo marketing, skupaj nastopamo na sejmih, skupaj kreiramo take le salone, kot je ta v Ljubljani in še kje, tako da smo na to zelo ponosni. Novosti so najprej, ki jih ustvarjamo, so predstavljanje v tem salonu, tako da je stalno in. V letošnjem letu smo dopolnili program kuhin, potem imamo večnamenski program, bolj za apartmajska in druge prostore. Seveda pa stalno obstoječe programe tudi dopolnjujemo in jih redizajniramo. Posebno bi poudaril novo to noto, v bistvu nov koncept,
res planiranega projektnega opremljanja stanovanja in hiš, kjer se lahko na domu ali s trgovcem ali z arhitektom lahko posvetimo res stranki in dom opremimo res v soglasju stranke in pa naše dobre ponudbe. Seveda je za vsak uspeh potreben dober posameznik, ampak ali Plesov rek je, in jaz mislim, da tudi Prevcov rek je, posameznik je močan, ekipa je pa nepremagljiva. Jaz bi zdaj vas lepo vse skupaj povabil tudi, da lahko tukaj pogledamo te res lepe ambijente. Kdor bo kupil ali Ples, mu ne bo žal, ker to je najboljše razmerje med kvaliteto in pa ceno, tako da največ dobite, če kupite ali Ples. Včasih je zelo predobro narejeno, da praktično pohištvo predolgo časa zadržujemo in ga ne menjamo, ampak je treba jeti s trendi naprej in ga tudi zamenjati, če tudi še funkcionalno ali pa ga podariti tistim, ki ga nimajo. Toliko z moje strani. Hvala lepa, gospod Franc Zupanc, in seveda tudi na nadaljne sodelovanje s Petrom. Pravijo, da moramo zaključiti tukaj ob kavici, da bomo imeli še skupinsko fotografiranje, preden vse punce podrejo to mizo in razbijajo vse te šalice. In prosim še en aplavz za Petra Prevca, ki mu želimo še eno fantastično sezono. Hvala lepo vsem bratom Prevc za tale pogovor in seveda bodo še vedno na voljo tudi in za hvala, podpise majice. Hvala tudi Moniki Tavčar. In Anžetu Zevdiku. Vabilo na kavo z brati Prevc, Mini Planica in še marsikaj. 2. junij ob 18. Alples Studio BTC Ljubljana.